Začetek dela v Švici me je pravzaprav zaznamoval močno. Jaz sem bil, ko sem bil mlad, ne bom rekel mami namaza, ampak bil sem v eni urejeni familiji. In ta želja po nečem novem me je prignala v Švico. Tam sem potem živel 10 let in včasih mi je bilo kar težko, moram priznati. S tem, da s časoma, zdaj, ko gledam za nazaj, ugotavljam, da mi je bila to zelo, zelo koristna izkušnja. Mi je pa težko. Ta Švica je naredila z mene močno osebo, osebo, ki išče cilje, je nepopustljiva in tako naprej. Vrnil sem se nazaj zaradi okoliščin in tudi mislim, da je bila to koristna poteza. Rad sem doma in mislim, da Slovenija daje eno lepo življenjsko okolje in tudi poslovno okolje, ki bi ga moral biti pravzaprav vsak vesel. Tujina me je naučila nepopustljivosti, vztrajnosti, borbenosti, prodornosti. To te dela močnega. Pomagal mi je tudi pred vse zadevi tudi doktorat. Doktorat, ki da eno notranjo moč. Ne. Ni, dobro si bom zapomnil besede profesora Tume, kjer sem delal doktorat, ko sem ga naredil, mi je rekel, mi je dal življenjsko popotnico, je rekel, ko narediš doktorat, se zavedaj, da nisi genialec, ampak da si nekdo, ki ni neumen. In tega se še zdaj držim. Odnosi v podjetju so ključ uspeha. Za vzdrževanje odnosov v podjetju se čutim osebno odgovornega, zares. Pazim na odnose na vseh nivojih. Pazim, da so korektni, tudi na nivoju delavca, navadnega delavca, skončano osnovno šolo, recimo. Zaradi tega, ker mislim, da eno sožitje, eno dobro počutje med vsemi, ki so v firmi, je zelo ključnega pomena. In samo takšni odnosi lahko pripelje do tega, da je podjetje zares uspešno. Če tega ni, ne moreš biti zares uspešen. Jaz mislim, da biti strojnik je privilegij, ker imaš neko znanje, neko podlago, ki ti daje širok spektr možnosti. Če želiš iti v menedžerske vode, moraš biti pa predvsem pogumen, vztrajen, hiter pri odločitvah. Brez tega ne moreš biti dober menedžer.